Dimitrij Rupel je redni profesor sociologije na Ljubljanski, Koprski in Novogoriški univerzi. Kot zunani minister v prvi demokratični vladi je odločilno prispeval k mednarodnemu priznanju nove države. Kasneje je bil poslanec in ljubljanski župan. Prizadeval si je za zmerno, strpno, vendar načelno in dosledno sredinsko politiko. V vlado se je vrnil leta 2000, od leta 2004 pa je član vlade Janeza Janše. V mandatu, ki se izteka, je Slovenija na zunanje političnem področju dosegla največ. Vodila je Organizacijo za varnost in sodelovanje v Evropi, na koncu tudi Evropsko unijo. Dosežki zunanje politike prispevajo k ugledu države, ugled države pa se prevaja v gospodarske, varnostne, politične in druge koristi. Ministrstvo, ki ga vodim, je vsak dan v službi državljanov, ki potujejo po tujini in se morda znajdejo v zadregi ali v nevarnosti. Morda obtičijo v daljnem gorovju. Pred nami so nove naloge. Tokrat ne bo šlo samo za to, da postanemo člani neke povezave, ampak za to, da v njej dosežemo čim boljši položaj. Mislim, da smo na pravi poti. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.